Dober dan, lepo pozdravljeni v oddaji Na glas. Tako smo pred natanko letom dni napovedali prvo oddajo televizije Slovenija, namenjeno albanski, bošnjaški, črnogorski, hrvaški, makedonski in srbski skupnosti v Sloveniji. Ti pripadniki manjšinskih skupnosti se prizadevajo, da ohranijo svojo kulturno identiteto. In praktično ne obstaja nobena zakonska podlaga za njihovo delovanje. Napore skupnosti za priznanje statusa manjšin podpira tudi stroka. Menim, da je v interesu večine, da so odnosi v državi dobro urejeni, da se vsakdo, ne glede na to, odkot prihaja in kakšne narodnosti je, počuti enakopravnega. Pričali smo o vstopu izbrisanih v slovensko kulturo. Pedri, Črnuhi, Čefori, raus, sami cigani! Veliki narodi morajo gledati naprej, mali narodi se morajo pa naučiti gledati v stran. No, in Slovenci smo pogledali v stran. Uveljavljenih umetnic iz vrst priseljank pa se ne da spregledati. Етнопеячката Марта Костурска е единствената македонка која веќе 9 години пее во легендарниот вокален ансамбл Перпетум Джесиле. Bili smo tudi na otvoritvi spomenika črnogorskemu pesniku in vladarju Petru II. Petroviću Njegošu. Nalazi se u centru Ljubljane, u ulici koja već više od 60 godina nosi Njegoševo ime. Spoznali smo tudi znanstvenici. Beograjčanka Jovana Mihajlović-Trbovc je prejela nagrado za najboljši doktorat na področju politologije v Evropi. Makedonka Borka Džonova Jerman Blažič pa je v Slovenijo pripeljala internet. Pripadniki skupnosti pa so že zdavnaj uveljavljeni kot športniki. Iskreno ti kažem, u Sloveniji mi je lijepo. Ovo je moj drugi dom, osjećam se dobro. Rëndësi ka që ne i gëzuam gjithë Mariborin, gëzuam gjithë Slovenin dhe kjo është satisfaksioni më i madh. Po objavi zgodbe o preživeli žrtvi vojne iz Bosne, ki se zdravi v pro bono ambulanti v Ljubljani, ji je ena naših gledalk ponudila pomoč. Spoznavali pa smo tudi bolj zabavne in predvsem okusne plasti večkulturnosti naše družbe. Sem poslušal mlad par med prepirom. Punca je želela pico, da gresta na pico. Fant je rekel, je ustrajal, da gresta na burek. In meni je kliknil, zakaj ne bi pač burek z okusom pice naredil. Se da pojesti burek tudi v državnem zboru? Jaz ga še nisem zasledil, ampak tle sem zahteven. Če bi že bil, bi hotel tazga z dobro jufko, ne krajinski burek. Dočekuša je znači kafa koja se kuha kad gosti dolaze, razgovoruša koja se uz razgovor kuha i treću kad dobiješ znači sikterušu, to znači da je vrijeme da ideš kući. In tako vsebinsko pestri in široki bomo tudi v prihodnje.